Zdravo in lepo zdrav v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Naš današnji cilj je, da preživimo en dolg zimski večer brez televizije. Naša družina si je zadala cilj, da bomo čim manj časa preživeli pred ekrani. No ja, če sem čist iskren, sem se to odločil jaz, otroci so pa malo protestirali. Zdaj si pa poglejmo, kako nam to uspeva in mogoče dobite kakšno idejo tudi vi. Pogosto je tako, da otrokom največ zadovoljstva prinesejo najbolj preproste stvari. Na čas, da se pa krompečki spečejo, gremo pa mi na en kratek sprehod z lučkami. No, pa imamo polurno zabavo z lučkami. Družabne igre so veliko več kot le druženje in zabava. Preko družabnih iger otroci razvijajo kognitivne sposobnosti, se socializirajo in se učijo reševati različne probleme. Nekatere igre so tudi odličen metodični pripomoček, vsekakor pa se preko igre krepijo družinske vezi. Se spomniš, kdaj si nazadnje igral v Monopoli? Še, tudi mi ja gre v disko. Mi smo preživeli zelo lep večer, praktično brez ekranov. Bilo je fino, fino je pa zdaj tudi to, da so otroci končno v posli. Hvala, ker ste bili z nami, lepo se imejte in pa se vidimo v naslednjem vlogu decembra.